Pa veliko ljudi naj je vprašal, kaj se dogaja s ceno novega Focusa. Kaj gledate najine videe, bolj pogost boste vedeli, da sem imela novega Focusa karavana že na testu. Ampak nov Focus pride res v številnih izvedenkah, ne sem po motorni palet, ampak tudi oprema. Ta recimo bel poslovno-družinsko naravnan. Tist, kad reče, da tale Focus gleda isto, kot vsi ostali, se pošteno mod. Recimo ST Line ima bel agresivno, ta pa lih ima bel umirjen. Pa meglenke recimo so tukaj večje, pa ST Line so take mičkane, pa tale kromiran grill, tam ga ne najdete. Pa še ena posebnost je pri tem Focusu na tehle sprednjih lučeh. Redko katera znamka naredi tako razliko. Tist prejšen, ki so ga imela na testo, je imel prav tako polne LED luči, ampak je bila v bistvu tista LED linija tukaj podobna mal tistim torovim kladivom. Tale ima pa čist drugo linijo in pa dve leči noter, kar pa pomeni, da so tudi prilagodljive in pa matrične. Ok, priznam pa, da pri zadnjem delu je najmanjša razlika s kakšno športno verzijo. Recimo difuzor je zaobljen, nima kakšnih športnih linij. To je pa to. No, pa se sploh še nisva povedala. Tukaj gre za paket titanium. Se pravi, malo bolj uglajeno, umerjeno, celo luksuzno in pa udobno. Tekvice za karavana s podopima tudi tale Focus res ogromno placa. Pa električno zapiranje in odpiranje vrat, me pa zanima še nekaj, če ima. Ima! No, pa tukaj ima še dvojno dno. Tu pa še mreže lahko nastaviš, da ti stvari ne letije preveč. Na zadnji klopi je res velik prostora, tako kot se spodob za ta pravega družinskega karavana. Prva stvar, tele originalni Fordovi gumijasti tepih. Imen so res vrhunski, ker se super prilegajo in poskrbijo, da ne boste sesali avta vsak teden. Druga stvar, je tale naslon lih prav, pa tukaj ima še dva cup holderja. Pa še ta glavna stvar v tem Focusu je pa tale velika steklena panoramska streha, v kateri bodo najbolj uživali tisti, ki sedijo prav na tej klopi. Da pa ne uživajo vsem potniki na zadnjih sedežih, na svoj račun prijeta tudi voznik, pa so voznik, ki se tu odpre, pa še ta svetl strop je res tak bolj prostorn naredi avto. Bistveno novost noha Focusa je 8-stopenski avtomatski menjalnik, kar res izgleda prestižno. Upravljaš ga prek tega vrtljivega gumba, če se pa odloči za ročno prestavljanje, imaš pa tukaj tudi uhle. Pa tako je zvaženovana pri Fordih, ima tudi tale zimski paket, se prav gretje sedeža pa volana, pa še vetrobransko steklo. Vozniko okolje je seveda sestavljeno iz Fordov Async 3 sistema, debelejši volan, ki ima res en kup funkcij, pa še kombinacija digitalnih in analognih števcev. In ker gre za ima bolj opremljenega Focusa, ima tudi indukcijsko polnjenje pametnega telefona, pa en kup USB priključkov. Ima pa tudi keyless sistem odpiranja, zaklepanja in prižiga avtomobila, pa še ti zaščitne letvice, da ne poškoduješ drugih avtov. Pod pokrovom se skriva 1,5-litrski EcoBoost motor, se pravi bencinar. Tale ima 150 konjev, lahko pa dobite tudi 180 konjskega, ki je malo bolj poskočen kot ta. Zvok je še zmer zelo prijeten, na avtocesti je zelo tih, pa tudi tale menjalnik je zelo uglajen in zelo lepo prestavlja. Pa tudi pri porabi se zelo pozna, da ima kar 8 prestav in tako v bistvu pri 130 km na uro vozite zelo malo brati. Vožnja v tem Focusu je še malenkost bolj udobna, kot pa v ST Line-u, zato ker ima manjša platišča, malo više je odmakneno tal, pa tudi samo podvozje je mehkejše naravnano. Kakor sem že na začetku povedala, je tale Focus res konkretno založen z dodatno opremo in lihtko niso nič šparali pri asistenčnih sistemih. Tale Focus ima vse tiste ta pomembne osnovne stvari, se pravi, da zaznava pešce, kolesarje, preprečuje nenadne trke, ustavljanja. Opremljen je tudi z radarskim tempomatom, ki drži razdaljo, sam bremza, sam pospešuje, tako da je tudi vožnja na daljše razdalje malo bolj prijetna. Ima tudi lane assist, pa blind spot monitor, pa še v bistvu eno dodatno stopno lane assista, ki ohranja avto prav na sredini voznega pasu in v bistvu tudi sam šofera, če lahko tako rečemo. Ampak, če spustite volan, vas po parih sekundah opozori, da ga morate prijeti nazaj. Če ste pa malo badass, pa ga ne primete nazaj, se bo pa Focus sam po nekaj metrih ustavil na robu cestišča in vas pač prisilil v to, da sami vzamete nadzor. To pa pride tudi prav, če vam slučajno rata slabo ali pa da bog ne da izgubite zavest,
je avto tako pameten, da se bo sam ustavil na varnem mestu in pa poklical pomoč prek tega sinku mestnika. Pa da ne pozabim še na malo bolj tisto osnovno dodatno opremo, parkirna kamera ima tudi možnost širokokotnega pogleda, tako da, ko se pelete nazaj iz parkirnega mesta, lahko vidite, če kdo prihaja prečno zadej. Na to vas bo tudi sam avto s piskom opozoril, ker ima senzorje, pa tudi sam zna parkirati, bočno in vzvratno. Pa tole sodelovanje kamer Ranger in Meteor je res občudovano vredno, ker kamera zaznava vozila pred tabo in prilagodi snop svetlobe, se pravi višji, nižji, levo, desno in nekrat res matrično delovanje. Ja, dejansko po sekcijah tudi osvetljuje na avtocesti samo prometne znake, tako da če ste mogoče na kakšnem območju, ki ga ne poznate tako dobro, se lažje znajdete. Pa res, med samim delovanjem nikoli nisem opazil, da bi mi kdo blendal, da ga je slučajno kaj oslepil, tako da... Te luči so res prihodnost, meni se zdi res varna opcija, pa tudi zabavno je gledati, kaj se takole vse premika pred tabo. Pa veliko ljudi na je vprašal, kaj se dogaja s ceno novega Focusa. Ja, lejte, razlaga je čist preprosta. Včasih so bili avti veliko bolj preprosto opremljeni, zdaj pa je tukaj toliko opcij, da se lahko enostavno zmišljujete, kaj bote imeli noter. Zdaj, tisti, ki se spomnite prejšnjih cajtov, recimo, kaj se je dal dokupiti kot dodatno opremo? Klima, malo boljši avtoradio, pomik vseh stekel. To je bilo pa belka ne to. Zdaj je pa tukaj malo morje opcij, tako da vam jih morajo v cel katalog natisniti, tako da verjemte, nič ni narobe s ceno tega Focusa, sam to, kakor bote imeli vi želja, toliko bolj globok bote mogli seči to denaranco. Ampak sej tako je, tehnologija ni kul po cen, sem pa lejte pametne telefone. Z novim Focusom se spoznala dva različne svetova, tistka z lijama bolj športni, se pravi Stiline, pa tale poslovni, družinski. Zdaj pa čakava še enega športnega, ki ne sam da zgleda športno, ampak tudi je, se pravi bodočega ST-ja. In to je danes vse od naju, se vidimo v naslednjem vlogu, če še niste subscribe-al, hitro kliknite un rdeč gumbek spodi, pa se vidimo v naslednjem vlogu.